svoje mladosti, povej mi zakaj. Bravo mi, bravo mi. Ne, ne, to pa ni nova pesem Biserov, to je tista Lepa o Marini, vse jo poznate. Ansambel Biseri pa se zabavajo na pikniku, ob ogenčku in najboljšem aperitivu daleč na okoli. Fantje, jaz moram suha ostati! Na boš! Konc boš mokra! Pa tudi radosti v vodi se nismo izmaknili. Na koncu smo bili vsi mokri. Se je pa splačalo, saj so Biseri posneli nor, živahen in vroč spot. Kaj takega še niste videli in prav nič se ne hecamo. Aperitiv in polna luna je pesem, ki jo je napisal Alen Klepčar in nas spomni na super poletne žure, ki jih že vsi pogrešamo. No najbolj pa se po njih toži prav biserom. Težko je, se veš, pač človek z načinom življenja rata nekako obseden s tem, ne? Falijo odri, falijo žuri. Zdaj, ne vem za ostale, jaz osebno se to pač rešim situacijo, tako da pač ustvarjam komade, snemamo, delamo. S kreativnostjo in trdim delom je nastala nova poletna uspešnica. V spotu se družba prijateljev obmetava z barvami, inštrumenti končajo vodi, kitara zagori. Piknik, ples, petje, dobra jedača in pijača. Vse to nas asociira na poletje. Asociacija, ja, mogoče na poletje, na zabavo, na žurke. Če jih že v realnosti je malo manj, pa si jo vsaj sami naredimo. Tako da. Omenila si polna luna, povej, a na tebe vpliva polna luna takole? Ja. Alen, ja. Kako pa, recimo, ne moreš spati? Tudi. Pa še kaj? Sitna ratam. Ne, res? Ja. Nihče pa ne ve točno, kje smo. Le dan pred snemanjem je Alna prijatelj pripeljal do majhnega luštnega jezera, le nekaj kilometrov stran od Ilirske Bistrice. To jezero je bilo ravno pravšnje za norčije tega ansambla, ki vedno rad preseneča. To je jezero, ki ti nimaš blage veze, katero jezero je to, ne? Ne, mi smo iskali lokacijo za videospot, rekli smo, mora biti prej v jezero, tak piknik, plac. In včer sem bil prvič tukaj, ki mi je kolega šel pokazati, ko sem rekel, evo, tukaj bomo, tukaj smo. In tukaj ti je bilo zelo všeč takoj. In mi je. Ker pa smo radovedni in ker tudi tukaj sredi gozda dela internet, izvemo, da je to jezero Mola. A bomo kaj spil danes potem? A to se lahko pove v televizijo. Vroče smo. V tej vročini kaj pa druzga preostane, če ne se bomo presušili tukaj. Aperitiv nam ne uide, a ne pri polni luni, temveč na vročem sončku. Kot vem, dragi prijatelj, si pa ti nov biser. Čisto nov, na frišno, iz Šupetra sem doma. Kako pa ti je ime? David. David Krušvar. A si ti biser ali ne? Ja, zdaj že čisto biser, ja. Ja. Povej, kako se znajdeš? No, nisi čist nov, da ne bodo gledalci mislili, si že kakšno dol... Ne, nov sem v bistvu, ja. Ne, nisem v bendu nov, nov sem se preselil v frišno, zdaj v Sveti Peter, v Šupeter, tako da sem tam frišno nov. Pri biserih sem pa že stara sablja. Povej, kako si se znajdel zdaj le v tem enem letu, pa s to čudno situacijo tudi z biseri? Ja, lih sem prišel, da vam nekaj zaslužil, pa čisti minus. Tako da sem si mogel tudi še eno službo zraven poiskati. Voda, ogen in pa obmetavanje z balončki polnimi barve. S tem so vam biseri želeli pričarati žurersko in noro poletje. Mislite, da jim je uspelo? Sandi, danes smo videli takole tudi inštrumente v vodi. A je to sploh dovoljen? A je to možno? Ja, letos, ko je bolj taka surova, ne, sezona, je to izvedljivo, pa gremo drugo leto za novo sezono iskati druge. Ne? Ampak jaz mislim, da ste biseri tako vedno zabavni in tudi danes en zabaven spot. Kaj vse ste počeli, kaj boste v spotu počeli? Ja, to bo gledalci videli v nadaljevanju, ne? Drugač pa ja, parti, žurka, koktejčke bomo mešali. Fantje tukaj kažejo še druge, ampak okej, to je. Pa ne le inštrumenti, na koncu so bili mokri tudi biseri, delno zaradi dežja, ki jih je presenetil, in delno zaradi jezera, v katerega so se po napornem, a zabavnem dnevu zagnali z vso silo.